To je sicer skrivnost, ne, ampak jaz sem tudi bil na Slovenija ima talent. Ne. In sem bil tako grozen, da nisem šel niti v naslednji krog, niti si hotel pokazati ta posnetek na televiziji. Ampak jaz imam ta posnetek in ga bom zdaj pokazal, ker me nisem. Ja, pa vrko pivo za mene, ne? Ja. Dobro, torej, zdaj pa sledi naslednji kandidat, zelo zanimiv fante, ki ima prav posebno zgodbo. Žirija te zgodbe ne bo spoznala, vi pa jo boste seveda ekskluzivno videli prav tukaj zdaj, kajti z mano je že Luka, ne? Luka. Marjetič, ne? Malo bi Marčetič. Marčetič, ja. Luka Marčetič, prav poseben človek, kot rečeno. Mnogi so poskušali ozdraviti neozdravljive ljudi, ampak njemu je na koncu uspelo. S čim? Kaj je tvoj talent? Mečem poglede, ki v bistvu zdravijo ljudi in celo živalje. Aha, metalec pogledov torej, kaj? Metalec pogledov. Kdaj si ugotovil, da imaš to sposobnost? Pri 13 letih. Ja? Kak poseben incident, kaj? Sem slišal, da je prav golo padel na tla in je bil tik pred tem, da bi umrl, pa si ga ja, in, globok. In mene ja. Je pač ta zvok ustrašil in se obrnil. Aha, in si vrgel pogled. In se vstal in... Na takrat naprej jaz pač dajem te poglede ljudem. Dobro, super. Zdaj predstavil... Losjen ima zvid gležno, mogoče njo pogledaš. Moš prav pogledati v del telesa ali kam? V osebo. V osebo, globoko. Gledam v dušo, v vse, vse začutim. Ja, kaj vidiš pri meni, kaj bi lahko rekel? Ti si zdrav, nima zdrav. Kaj. Zdrav, me križ boli, ne? Se ne vidi. Lahko pogledam, sam me... Moram šparati energijo. A ja, to je res. Zato, da bodo tudi gledalci. Torej, gledalci, če slučajno vas karkoli boli, glejte, pridite bliže ekrana, stopite bliže, prav poglejte globoko ekran in... A lahko vržeš en pogled našim gledalcem, da jih pozdraviš na hitro? Lahko sam še enkrat. Dobro, ne vsega porabi, trabi še nekaj za noder. Bravo, hvala lepa, mislim, da je tudi naše občinstvo že pripravljeno, je v dvorani. Luka, izvoli, oder je tvoj. Hvala. Bravo. Živjo. Živjo. Živjo, kako si? Ful dobro. Imaš kaj treme? Pa ne, malo. Ni panike. A se lahko nam predstavljaš, kdo si? Jaz sem Luka, imam 24 let in mečem zdravilne poglede v ljudi in tako pol v bistvu zdravim vse bolezni. In tvoj talent je verjetno petje? Ne, kako petje. Pač mečem poglede zdravilne, kot sem rekel. Okej. Imate še kakšno vprašanje? Koliko časa to delaš? Od 13. leta starosti. Let it be. Kje je kamera? Ta, okej. Še zadnja za vas, za žirijo. Začel si zelo dober, zelo dober. Potem si se pa nekako zgubil, ne, zmeren slabši je bilo žal. Ja. Tako da bi je še malo povadil, pa še malo povadil, pa bo. Imaš ritem? Čutim, da imaš ritem, no? Nastop je bil v redu, ampak mislim, da s takim talentom nimaš veliko možnosti v finalu. Ja, mislim, z joko sem se, no.
In ampak me ni sram, ker sem moški in jočem. Kvečemu to je tudi poanta tega vloga, ne? Da moški tudi lahko jočejo. Pravi moški joče. To je to. To sem samo hotel povedati s tem posnetkom.